Dragi moji sodržavljani in sodržavljanke, danes sem vam govorila o energiji in pozivu, ki prihaja iz drugega univerzuma in je namenjen vsem dušam na Zemlji in še posebej ženskim dušam na Zemlji. Namreč velika večina vas ne ve, da je 24. decembra 2016. leta bil poslan prvi direktni klic omniverzuma na Zemljo vsem dušam, ki se nahajajo na Zemlji. Žal, zelo malo biti na Zemlji se je odzvalo temu klicu in žal še manj duš je začelo delovati v skladu s tem klicem. Za Božič 2023. leta, torej 7 let kasneje, je bil posredovan drugi direktni klic omniverzuma vsem dušam na Zemlji. Odločila sem se, da danes posredujem drugi direktni klic omniverzuma vsem dušam na Zemlji, tako da ga še dodatno posredujem vsem dušam, ki se nahajajo v Sloveniji. Vprašali se boste lahko, zakaj? Zaradi tega, ker Slovenija ima posebno mesto v Božjem planu pri preseganju teme dvojnosti zahoda in vzhoda, ki se srečuje in meša na Balkanskem polotoku. Dejansko, dragi moji in drage moje, v Sloveniji je prišel končno čas. Po eonih in eonih nečasa, da vsa bitja, ki delajo za luč, stopite na plano, potrdite sebe in enega edinega vsemogočnega enega stvarnika nas vseh. Ne glede na to, kateri religiji pripadate, ne glede na to, v kaj verjamete. Dejansko velja za nas vse je eno. Vsa bitja, ki delajo za luč, vsi delavci luči, ki se zavedate sebe in svoje naloge, vsi solarni učitelji, vsi mojstri modrosti inkarnirani v Sloveniji, vsi angeli, ki ste zavzeli človeška telesa in se nahajate v Sloveniji, vsa bitja celotnega omniverzuma inkarnirana v Sloveniji in ki delujete v skladu s 100% lučjo, vsa bitja celotnega omniverzuma, inkarnirano v Sloveniji, ne glede iz katerega dela vesolja prihajate in kakšnemu sistemu pripadate in na koncu vsa bitja v Sloveniji, ki boste v sebi začutili in prepoznali notranji glas srca, vabim vas, da se odzovete drugemu direktnemu klicu omniverzuma in da se udeležite svetih obredov, molitev, meditacij po celotni Sloveniji. Namreč, v popolnosti je prišel čas, da izpolnimo to, kar je bilo dogovorjeno še pred začetkom časa. Nastopuje čas, da prvi Božji zakon omniverzuma stopi v veljavo tudi v celotni Sloveniji in sicer. Ena. Vsi smo eno. Dve. Kakor zgoraj, tako spodaj. Tretje. Kakor navznotor, tako navzven. In štiri. Vsak je odgovoren za vsakega. Sigurno se vprašate, kaj to pravzaprav pomeni in kakšna je dejanska razlaga tega drugega klica omniverzuma vsem dušam na Zemlji in tudi vsem dušam v Sloveniji.
Morali bomo malo pogledati v našo prazgodovino, ker pred začetkom časa in ustvarjanja duš so čuvaji celotnega omniverzuma dobili vpogled v našo celotno zgodovino in ko jim je postalo jasno, kam se bo človeštvo pripeljalo, so izdelali načrt za reševanje celotnega človeštva za današnji čas. Tako je še pred nastankom duš, vsaki duši bil dan vsaj en delček velikega pečata, enega edinega Boga, stvarnika nas vseh. Celoten takšen pečat, veliki pečat, je sestavljen iz 24 pečatov. 144 tisoč biti na zemlji so nosilci vsaj enega pečata celotnega. 144 biti so nosilci vsaj 12 pečatov in samo 3 bitja na zemlji so nosilci vseh 24 pečatov. Da bi se lahko zložili vsi delci velikega pečata, je bilo potrebno 144 biti, ki so svojo fizično prisotnostjo in energijo na svetih mestih in združeni kot eno bitje, aktivirali kodo 100% luči in s tem omogočili celotnemu človeštvu, da dokončno izstopi iz iluzije 3D sveta. Ta aktivacija se je prvič zgodila v Egiptu v Dolini kraljev februarja 2017. leta. Tiskrat je v našem zemeljskem svetu prvič prišlo do aktivacije čiste 100% luči z vsemi 24 svetimi pečati, ki so bili zaupani izbranimi pred začetkom časa. Zdaj ponovno imamo enkratno priložnost, da drugič v našem zemeljskem svetu pride do potrditve aktivacije čiste 100% luči z vsemi 24 svetimi pečati, ki so bili zaupani izbranim pred začetkom časa, kot tudi do uradne aktivacije 144 biti nosilcev vsaj 12 pečatov in tudi uradne aktivacije 144 tisoč biti, ki so nosilci vsaj enega pečata. Da ne bo pomote, seveda vsa ta bitja zelo, zelo intenzivno delajo na vseh nivojih našega bivanja na zemlji že leta, ampak s temi svetimi obredi, ki jih boste naredili, bo zadoščeno zahtevam po uradnem protokolu in ta bo obvezujoč za vsa bitja na zemlji, kar pomeni za vsa bitja tudi v Sloveniji, ne glede na to, kateri religiji pripadate, ne glede na to, v kar verjamete, kajti to je nad religijo in nad lokalnimi verovanji. Ker slišim nekateri od vas, ki pravite, pa kdo so ti izbrani in kdo jih je izbral? Nekaj morate vedeti. Vsi mi smo izbrani. In vsak bo svojo prisotnostjo na svetih mestih, ki bo se sami izbrali po celi Sloveniji, potrdil, da se je izbral in da ste se pravzaprav sami izbrali. Ne pozabite, faktor svobodne volje je na nivoju Božje volje, kar pomeni, izbira je izključno samo vaša. Ne pozabite tudi to, da je prišel čas vračanja sebi in svoji božanski naravi, vračanja enosti, vračanja k celotnemu omniverzumu.
je dejansko vračanje naši pravi naravi, resnični eni duši, ki jo dejansko gradimo skupaj s celotnim človeštvom in našo preljubo zemljo, Gaio Uno. Dovolite mi, da še posebej naslovim vse ženske v Sloveniji, da se zavedate v celoti, da ste pravzaprav ve kreativna energija omniverzuma, čuvajke življenja, matere planeta, maternica galaksije, maternica univerzuma in omniverzuma. Nareče se zaston, da na ženskah svet stoji. Zato vas iz vsega srca še posebej naprošam, da se množično odzovete temu klicu, kajti veste dejansko zadnje upanje človeštva, ne samo v Sloveniji, temveč tudi na celotni zemlji. Razmislite malo. Ni nobeno naključje, da v Sloveniji častimo Mater Marijo in da jo zelo pogosto in da se zelo pogosto na njo obračamo v svojih molitvah. Sigurno se sprašujete, kaj morate narediti, da se odzovete ustrezno drugemu klicu omniverzuma. Najlažje bo tako, da se zberete s prijatelji, sorodniki, znanci, v skupinah, katerim sodelujete, z enako mislečimi in da se dogovorite in prvo izberete, kdo bo vodil te svete obrede, kdaj naj bi se to zgodilo, na katerem svetem mestu v vašem kraju se boste zbrali in potem organizirate molitve, molitvene obrede, meditacije, ples, petje, gong, pojoče sklede, pravzaprav čisto vse, kar čutite in želite storiti po lastnem notranjem navdihu in vse, kar časti in poveličuje čisto luč in stvarnikovo ljubezen. Bi vas pa posebej prosila, da to naredite najkasneje do 14. februarja 2024, ker je do takrat odprto časovno okno za vsa bitja na zemlji, torej tudi za vsa bitja v Sloveniji. Lahko sodelujejo čisto vsa bitja, ki to želijo, vendar, če bo izjemno veliko število biti, kar bi bilo zelo zaželeno, notranji krog tega svetega obreda, molitev, meditacij, naj bo sestavljen izključno iz biti, ki se nahajajo v ženskih telesih in to zato, ker so ženske nosilke življenja ne samo v Sloveniji, ampak na celotni zemlji. Torej, dragi moji Slovenci, še posebej Slovenke, na vseh teh svetih mestih po celi naši državi boste naredili posebne molitve, meditacijo, obrede, iniciacije, petje, ples, pravzaprav vse, kar bo pomagalo pri verižni reakciji širjenja 100% luči in luči po celi naši Sloveniji, po celi naši Evropi, po celi naši zemlji, po celi naši galaksiji, po celem našem univerzumu in po celem našem omniverzumu. Dejansko celoten omniverzum vas kliče iz vsega srca. Pridite, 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 ljubljene naše duše. Vitalnega pomena je, da tole sporočilo pride do čim večjega števila ljudi v Sloveniji, da se lahko sami odločijo, kaj bodo storili.
Ne smete pozabiti, da potrebujemo vsaj 144 tisoč bitij, kateri so nosilci svetih pečatov za aktivacijo kode čiste luči, da bomo omogočili sebi, Sloveniji in celotnemu človeštvu, da končno množično izstopimo iz 3D iluzije, v kateri so nekateri trenutno ujeti. Če mi dovolite, bi vam dala en majhen nasvet. Bodite logični, bodite modri, bodite pametni. Razmišljajte skrajno logično in preudarno na ta način. Ko boste slišali tole besedilo oziroma drugi klic omniverzuma, lahko se boste vprašali, zakaj bi pa to naredil ali naredila. Razmišljajte pametno. Kaj izgubite, če se udeležite svetih obredov za širjenje čiste luči in čiste ljubezni? Pravzaprav nič. Lahko samo pridobite. Kaj ti? Če imam prav jaz, izgubili boste ogromno, če se ne odzovete na to povabilo, da zvanično potrdite po zahtevanem protokolu omniverzuma, da ste se odločili in priglasili za luč in da ste delavec ali delavka luči. Pomembno je, da se na glas zavestno po zahtevanem protokolu odzovete in poveste, da ste izbrali čisto luč in čisto ljubezen. Kot je bilo že prej povedano, izbira je izključno samo vaša. Na koncu bi še povabila vsa bitja v Sloveniji, ki se želite pridružiti vsem tem svetim obredom, a niste vključeni v nobeno skupino, da nam se pridružite pri organiziranju molitvi in meditaciji za čisto luč in čisto ljubezen, katere bomo organizirali v holističnem centru Manas, ki se nahaja v Šmarje sap. Spremljajte nas na socialnih omrežjih za točen datum in uro tega dogodka, ampak najverjetneje se bo zgodil med 8. in 10. februarjem. Če imate kakršnakoli vprašanja, kakršnakoli informacije so vam dodatne potrebne, lahko se obrnete name, lahko se obrnete na Holistični center Manas in v najkrajšem možnem času se bomo potrudili, da vam odgovorimo oziroma posredujemo potrebne informacije. Naj vas večna luč in večna ljubezen spremlja na vaši življenjski poti na zemlji.